Tole je pest miru, da se Alex umiri in ko neha prositi, lizati se to, on ve, evo, ja, bravo, da se da sledi nagrada. Za še več trikov si pa poglej celoten video. Hej, tukaj je Sabina in danes bova z Alexom predstavljene par stvari, ki so zelo pomembne, ko imate kužka. Sedi. Bravo. Midva sva se kar nekaj trikov naučila prek interneta, prek družbenih omrežij, priznam, tudi TikTok mi je pri tem zelo pomagal. In pes je človekov najboljši prijatelj. Najbolj te je vesel, ko prideš domov, poslušate, noben mu ne izda tvojih skrivnosti in je res ena taka fajn družba. Tako da jaz vsem res priporočam, da imate kužka. Ampak zanga je treba pa tudi lepo skrbeti, pa mu seveda omogočati eno tako pasje življenje, ki je tudi aktivno, kjer ima svobodo, da lahko zateče v naravo in se malo tudi poigra. Če je pes naš najboljši prijatelj, dajmo poskrbeti zanga, da bo preživel praznike na čim lepši način. Raj imamo doživeti, a ne, kot pa pokanje petard in raket, ker živali je tega zelo, zelo strah. In da jih ne bomo rabili umikati v kopalnico oziroma v nek drug prostor, dajmo vsi skupaj poskrbeti, da ne bo pirotehnike, da ne bo raket. A ste vedeli, da že od leta 2019 v Lidl Slovenija ne prodajo pirotehničnih izdelkov? In jaz sem na to zelo ponosna. Nocek, nocek! Ja, kakšna brzina, nocek, nocek! Bravo! Pedih meni. O. S takim odpoklicom nosek, nosek poskrbimo, da kuža pride do nas, ker res pride pol do dlani in se navad nekak, da pride tik do nas. Se pravi, ne sem, da mu rečemo pridi sem, ampak je dejansko pač res ob naši roki, ki ga rabimo. Lahko pa poskrbimo tudi s koraki za tačke in sicer, da darujemo hrano, kadarkoli so akcije in s tem podpremo tudi živali, ki so v zavetiščih. Jaz pa večkrat v zavetišče nesem tudi kakšne rjuhe, brisače, lahko odnesete marsikaj, seveda se pa prej pozanimajte, kaj točno v zavetišču v vaši okolici potrebujejo, ker bodo zelo veseli, da bodo imeli živali čim več stvari, ki jih dejansko potrebujejo. Alex, lezi. Bravo! Fora je, da naredimo tako v loku in seveda s priboljškom, ker potem kuški še raj to naredijo, ker imajo radi pač priboljške. Petka! Bravo! Zdaj bo pa naredila mi še bang, ne? Najprej lezi. Bang! Bravo! Midva z Alexom se zelo rada učiva različne trike, tako da bom vesela, če tudi vi kakšnega predlagate, da se ga naučiva. Kjer trik se vam zdi najbolj ali pa en izmed najbolj uporabnih? Dajte napisati spodaj. Da ne boste naslednjič zamudili vseh teh zanimivih vsebin, pa predlagam, da se naročite oziroma subscribate na ta YouTube kanal. Pejde na čim več prehodov sami ali z vašim štirinožnim prijateljem, mi se pa vidimo spet naslednjič. Uživajte, pa čim več bote v zuni. Čau, čau!